Zdaj pa o sončni energiji in njeni izrabi za kolesarjenje. Inovator Andrej Berlec iz Kamnika je izdelal kolo na sončni pogon in z njim naredil kar nekaj kilometrov. Že čez nekaj dni pa bodo kolesarji iz različnih držav s svojimi električnimi kolesi skušali priti iz Italije v Turčijo. Del poti po Sloveniji bo z njimi tudi Andrej. Andrej Berlec iz Kamnika se že od mladih let ukvarja z različnimi inovacijami. Pred časom pa se je navdušil nad kolesi na sončni pogon in si enega tudi naredil. Obstaja že precej koles na sončni pogon, vendar je Andrej skušal s svojimi zamislimi kolo še izboljšati. In s tem, ko je konstruiral ta kolo, je postavil nekakšen mejnik pri razvoju te solarnega kolesarstva, ker je njegovo kolo izredno mobilno in je dobro prilagodljivo ne samo odprtem prostoru, ampak tudi se dobro z njim manevrira v mestih. Hitrost tega kolesa je 45 km/h. Pogonska moč tega motorja gnanega je 1500 W. Se pravi, na dan lahko naredim tudi od 200 do 250 km. Na prikolici lahko pelje do 30 kg tovora, kolo pa je že preskusil tudi na dolgem potovanju. 14 dni nazaj sem šel na 800 km dolgo pot iz Kamnika do Blatnega jezera. V enem dnevu sem obkrožil Blatno jezero 200 km. Čez nekaj dni bo Andrej pomagal mednarodni koloni kolesarjev s kolesi na sončni pogon na poti čez Slovenijo, ko bodo peljali proti Turčiji. Poleti pa se bo sam odpravil na potovanje v Španijo in na Portugalsko.